Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah Nove 24 TV. Evropska komisija je s farmacevtskim podjetjem Eli Lilly v torek podpisala pogodbo, s katero bo kupila zdravila namenjena covidnim bolnikom. Čeprav je precepljenih Evropejcev v tem trenutku več kot 73% in se bo ta delež še povečal, pa cepiva ne morejo biti edini odgovor na preprečevanje širjenja okužb in bolezni. To je treba zagotoviti tudi zdravili, ki vsebujejo kombinacijo monoklonskih protiteles Bamlanvimab in Etesevimab. Zdravila bodo sicer uporabljali pri bolnikih, ki kisika ne potrebujejo, a je možnost za hudo obliko bolezni visoka. Naročilu se je doslej pridružilo 18 držav članic, ali je med njimi tudi Slovenija, pa še ni znano. Poslanke in poslanci državnega zbora so v torek za razpravo o predlogu novele zakona o varstvu javnega reda in miru porabili 5 ur. Razprava se je sicer osredotočila predvsem na predlog, po katerem bi policija lahko oglobila posameznika zaradi nedostojnega vedenja na kraju kršitve. Koalicija je prvotni predlog izrekanja kazni v višini od 500 do 1000 evrov zaradi žaljenja uradne osebe ali najvišjih predstavnikov oblasti zaradi kritik zamenjala in razširila na vse državljane. Namen novele zakona je omejiti poulično nasilje, žaljenje in primitivizem, opozicija pa meni, da gre za poskus utišanja kritikov oblasti. Če bo takšen predlog tudi sprejet, pa v Levici napovedujejo možnost ustavne presoje in druge ukrepe. Vlada bo na seji danes pripravila predlog sprememb zakona o izvrševanju proračunov za to in prihodnje leto. V zakonsko besedilo bo tako zapisala ustrezne pravne podlage, ki bodo omogočile učinkovito črpanje evropskih sredstev za tiste projekte, ki jih je napovedala tudi v nacionalnem načrtu za okrevanje in odpornost. Predvidena je ustanovitev posebnega proračunskega sklada, iz katerega se bodo financirali ukrepi, vključeni v načrt za okrevanje in odpornost. Prav ta načrt je tudi podlaga za koriščenje sredstev iz mehanizma za okrevanje in odpornost. Je pa Evropska komisija Sloveniji prvih 231 milijonov sredstev iz omenjenega mehanizma izplačala že prejšnji teden. Voditelji in koordinatorji opozicijskih SD, LMŠ, SAB in Levice so v torek predstavili program v treh točkah, ki predvideva, kakšno naj bi bilo vodenje Slovenije po splošnih volitvah v primeru njihove zmage. Prizadevali si bodo za normalizacijo Slovenije ter odklonili sodelovanje stranko SDS in drugimi, ki to stranko podpirajo. Ni pa namreč jasno, kaj želi opozicija KUL z normalizacijo doseči, še posebej, če zavračajo sodelovanje z drugače mislečimi oziroma sedanjimi koalicijskimi strankami. Ravno nasprotno je res, da s tem želijo preganjati tiste, ki bi se jim lahko postavili na pot. Največje žrtve pa so ravno državljani, saj opozicija nasprotuje prav vsem ukrepom sedanje vlade, ki je po metu puške v koruzo prevzela vajeti v roke. Prav tako so se dogovorili, da bo mandatarja določila tista stranka podpisnica dogovora o sodelovanju, ki bo na parlamentarnih volitvah dosegla največ glasov. Danes se bodo v okviru predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije na Brdu pri Kranju na neformalnem srečanju sestali ministri za energijo, ki bodo med drugim razpravljali o večji uporabi energije iz energetsko obnovljivih virov, kakor tudi o energetski učinkovitosti, ki predstavlja del energetsko-podnebnega paketa, pripravljeni na 55. Navzoča bo tudi evropska komisarka za energijo Kadri Simpson, beseda pa bo tekla tudi o vzpostavitvi infrastrukture za alternativna goriva ter o regulatornih ukrepih. Popoldne pa bo na to sledilo tudi plenarno zasedanje ministrov za promet in energijo, na katerem bo prisotna tudi komisarka Adina Valean. Kljub nekoliko bolj hladnim jutrom se bo živo srebro v prihodnjih dneh povzpelo tudi do 25 stopinj Celzija. Kakšno pa bo vreme danes, si poglejmo v vremenski napovedi.
Danes bo sprva zmerno oblačno, sredi dneva in popoldne marsikje tudi pretežno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 20, na Primorskem do 22 stopinj Celzija. Po noči se bo večinoma zjasnilo, ponekod po nižinah bo nastalo nekaj megle. Jutranje temperature bodo od 4 do 8, na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Jutri bo precej jasno, več oblačnosti bo le v zahodnih krajih. Popoldne bo začel pihati jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 22 stopinj Celzija. To so bile novice, drage gledalke in gledalci. Ostanite z nami še naprej in nasvidenje.